9. oktobra smo ustanovili sindikat prekarcev in kolikor smo na neki način veseli tega dogodka, se seveda vsi zavedamo tudi vseh ovir in pa izzivov, s katerimi smo se že srečevali na ravni nevladne organizacije, torej Gibanje za dostojno delo, na naši zastavi, ki jo imamo za proteste, ne piše za brez veze, združimo se, zato ker ravno ta združimo se je tisti glavni izzivni problem, ki ga pač smo prepoznali. Ker sindikalno organizirani so danes praviloma tisti delavci, ki še izkušajo bolj fordistične zaposlitvene razmere in imajo tudi iz pravnega vidika varnejšo zaposlitev in delajo v večjih delovnih organizacijah. Te imamo na drugi strani prekarne delavce seveda na vse bolj fleksibilnem trgu dela, ki zaradi svojih lastnosti otežuje vzpostavljanje kakršnihkoli stabilnih struktur med njimi. Oteženo je že samo komuniciranje, kaj šele kakršnokoli organiziranje ali pa povezovanje. In kot sem že rekla, ravno to organiziranje bo naš največji izziv, kajti to pač, da ima vedno številčnejša skupina ljudi, vedno bolj negotove zaposlitve, to še ni začetek nekakršne nobene skupnosti. Ne. Ljudje morajo to, da so del skupnosti, v prvi vrsti čutiti. Zato bi na tem mestu rada govorila o specifični miselnosti, neki ideologiji današnjega časa, ki jo smo mi pač prepoznali kot vzrok za to oteženo organiziranje in pa povezovanje. To je seveda ideologija individualizacije, kjer so družbene razmere razumljene kot osebni problemi posameznikov in posameznic, ki torej fleksibilnost in svojo prekarno negotovo situacijo je nikakor ne dojemajo kot zunanje pritiske ali pa kot anomalije, kaj šele kot kakšne krivice, ampak se z njimi identificirajo, jo prevzamejo na sebe kot nek svoj osebni projekt in problem, lahko tudi celo kot rezultat svojih premišljenih odločitev. Prevzamejo nase ta vsa sistemska protislovja in jih skušajo naslavljati in pa reševati na ravni zasebnega življenja. Če lahko na tem mestu citiram enega izmed mojih najljubših sociologov, to je Ulrich Beck, ki pravi, da življenje postane biografsko razreševanje sistemskih protislovij. In s tem se mi na sindikatu prekarcev strinjamo. In ta, v narekovajih, privatizacija sistemskih problemov povzroča torej skupinsko nemoč nasloviti problem kot sistemski, to, kar tudi v resnici je. In obenem politični učinek te individualizacije je pa depolitizacija tudi, torej odsotnost vsakršnega političnega angažmaja. Na tej točki sicer ne bi šla dalje s teoretiziranjem, lahko bi še dolg časa razpravljala, ampak sem pa želela podariti ta ideološki vidik, ker se čist meni osebno zdi, da ga mogoče v debatah o prekarnosti včasih premalo naslavljamo, da se preveč pogovarjamo o pravnih in ostalih vidikih. Ampak po mojem, ja, glavne ovire in prepreke pri povezovanju izhajajo iz ideologije individualizacije. In če povzamem na hitro, ključno je torej, da se posameznik sam ne more spopadati s sistemskimi in ideološkimi okviri in to lahko stori le, če je povezan z drugimi, če je povezan v skupnost. Glede na to, kar sem zdaj povedala, bo naša prioriteta seveda izobraževanje in pa grajenje skupnosti. Grajenje vključujoče skupnosti, ki bo temeljila na solidarnosti. Kar se izobraževanja tiče, se ne bomo posvečali samo tistim, ki so prekarni delavci danes, ampak tistim, ki bodo prekarni delavci jutri, torej mladim študentom, tudi dijakom. Nekaj malega smo se s tem že ukvarjali, upam, da še kaj več v prihodnjem letu. Kar se tiče izobraževanja, se zavedamo, da bomo mogli biti odprti tudi za nove in alternativne drugačne metode, pa tudi sicer se želimo in počemo razvijati progresivno. S tem v mislih smo uvedli koncept aktivnega članstva v sindikatu prekarcev, kar pomeni, da v grobem na hitro, da so aktivni člani sindikata tisti, ki bodo prisotni na sejah, ki bodo tudi sicer javne, in na ostalih aktivnostih in bodo lahko vplivali
na razvoj in pa nadaljne delovanje sindikata. Dalje, sindikat prekarcov je tudi neodvisen od vsekakršnih političnih strank, saj smo v statutu zapisali, da člani nadzornega odbora, predsednik, sekretar in ostali člani izvršnega odbora ne smejo biti člani političnih strank, seveda lahko člani sindikata so člani političnih strank, če to želijo. Pa še glede prvih akcij, ki jih imamo v mislih, v zadnjih tednih od ustanovitve smo že stopili v stik z arhitekti, s prevajalci in pa s taksisti. In tudi sicer smo se nekako dogovorili, da se bomo dela lotili na ta način, zato ker mogoče verjamemo, da delavci še čutijo morda neko cehovsko pripadnost, poleg tekmovalnosti, zagotovo bolj kot pa neko pripadnost prekarcem. Ne, in čisto enostavno povedano, nameravamo vršiti pritisk. In sicer pritisk na delodajalce, ki se obnašajo, kot da zakonodaja v Sloveniji ne obstaja. In konkretno pri prevajalcih in arhitektih gre za tekmo proti dnu, s tem nižanjem urnih postavk, socialnim dumpingom, najemanjem študentov, ki so pripravljeni delati za drobiž, in kot smo tudi že prej slišali, tukaj gre za popolno razvrednotenje pač poklica. Če končam, zagotovo smo na točki, ko na novo razmišljamo o delu in posledično tudi o sindikalizmu. In če se želimo progresivno razvijati, torej mi sindikat prekarcev, sem prepričana, da brez vas oziroma brez javnosti ne bo šlo. In zato vas na tem mestu vse pozivam, da izpolnite svoje pristopne izjave, mislim, da ste jih dobili v gradivih. Če imate kako vprašanje glede članarin, lahko vprašate, sicer pa hvala vam za pozornost, da ste zadržali do konca. Hvala.